Tako da bi mogoče vam zastavila eno vprašanje, ki se navezuje na gospoda Bračiča, in sicer, kaj za vas pomeni potrditev vaših idej v obliki realizacije izdelka v podjetju Paloma? Kaj to vam predstavlja, da vas upoštevajo kot osebo, ki lahko doprinese k njihovi dodani vrednosti? Ja, da prvo se vam moram predstaviti, sem šele 93 let star, ja, in še zmeram delam, nimam penziona, sem se preživel do danes sam vse. Bil sem 14 dni bolen, pribrnil se pa nisem zaradi starosti, sem slaboviden in večkrat se pribrnem, in ker sem bil skakavc smučarski v državni reprezentanc v kraljevini Jugoslaviji, smo se učili, kako se pade. Včeraj sem se pribrnil po štengah, neverjetno, živim danes. Zdaj pa do Palome, da pridem, nekaj vam povem. Prišel, mama sem obljubil, da bom prišel umret na Bled. Prišel sem 2000 leta in videl sem, da me Bog namara, pa še zmeram živim 93, a ne. In nekaj vam pa samo povem, da sem pisal na vse ministarstva, na vse, nisem dobil odgovor. Pisal sem na Palomo. Drugi dan sem rekel, jaz imam nekaj interesantnega. Drugi dan je že prišel, so že prišli do mene. Smo pogledali, smo pogledali produkt, so razumeli, da bo to imel bodočnost, in smo napisali en gentleman agreement, ja. Oni so takoj začeli, takoj patentirali, takoj začeli delati vse, in moram reči, da je to edini pravi sistem. Kar pa moram zdaj povedati, Enezum je 40%, mora biti timsko delo, kakor fuzbalisti tim. In vam bo povedal samo eno zgodbo, da prodajna ideja je pa 60%. Vam bo povedal samo eno kratko zgodbo povedal. Naredil sem diaromček. Ja. En gram. Sem dobil človeka, ki je investiral 2 milijona mark. 3 leta razvoja. Ja. In to samo za diaromček. Da napovem, koliko je to drugih reči bilo, drugo dela in to. In ta diaromček je dal 2000 ljudim 25 let dela. 25 delo 2000 ljudi. Potem je prišla digitalna fotografija, čez noč je bilo konc. Ampak oni so imeli pripravljeno 5 artikl, da so kaj naprej delali. Ker pa rečem Palomi, vam povedal tega romčka. Prva licenca je bila 41 mark. Jaz sem se ustrašil, sem rekel, kako mi jaz 41 mark živil. Sem šel k lastniku, sem rekel, gospod Bund, jaz to predam. Koliko hočeš, sem fantazir rekel, 250.000 mark, ja. S tem bi kupil 2 apartmana v Garmišu, ja. On je vstal, šel ven, sem rekel, zdaj sem ga zjezal, preveč povedal, pride nazaj, ček, 250.000. Pa da nas ne rekel, pa če 500, rekel, bi dal. Ja. Koga bi, če bi milijon rekel, rekel, bi glihala. In jaz sem predal zato, ker en produkt ni čez noč, da se ljudje stepejo. A bote videli, koga se bo s Palome naredil. Prodajno idejo ta pravo. Jaz sem že na... Imam dobre zveze, recimo vam povem primer. Melita je izumila tist filter z papirja, z enega komada. Njo sem poznal, stara mama, ja, da je šparala per kofeto. Melita dela te filme, milijardno podjetje in družinsko podjetje z dvema v Kanadi in tam.
V Kanadi in Ameriki delajo 35 milijard, v Nemčiji delajo 3 milijarde. In to se ne more čez noč narediti. Vsak izum rab gotov čas. In boste videli, jaz bom mora biti na oblak še, da se bo to razvil zelo dobro. Ja. In če vam povem, da se vam tudi predstavim tako, jaz sem mogel dvakrat umreti, da sem danes 93 let, z mašo za dušnico. To je povest, ki ga samo lahko Agata Kristi napiše, jak je bila v Bohinju. In jaz smo zdaj že pisali novo knjigo in bo ta prvi stav, ki bodo napisani na mašinu, to Agata Kristi. In s tem mojem postolovskem sem poznal ljudi. In imel sem pa srečo, ker sem bil v sekundi na pravem mestu v življenju. In kaj se je zgodilo? Spoznal sem Ilham i Husein Paša, ki je ženil mačeho kralja Faroka. Bila je žena 30 let stara, mu je hmalo umrla, kaj ne? In on je postal milijarder. Egiptovske, bil je član egiptovske familije, prišel v Monte Carlo, jaz pa z druge strani na počitnice v Monte Carlo, sem imel hčerko eno let staro. Mejhna povest bi mogel dolg cajt praviti. Hotel je kupil mojo hčerko. Ja. In potem jo nisem predal in rekel, naredimo en posel, ki sem bil izumitelj. In to me je on financiral in kjer sem jaz, zaradi tega moje napake je vse on plačal. En žeton v kazinju je 50 švicarskih frankov, sem zuzral njega, sem rekel, ekscelenc, za ta žeton jaz naredim fabriko, je rekel, nared fabriko. In sem naredil razvojni atelje, ja, imel sem ta najbolj mašine, sem šel v Švico, sem odšel na Hauserja, ta najbolj mašina, ta najbolj ljudi sem dobil, da sem razvijal, sem delal napake, ki jih je vse plačal, ampak on je verjel, sva naredila društvo in tukaj sem se naučil ta prvo naprej. Delal sem pa jaz od začetka, jaz sem naredil, v Ljubljan sem hodil v šolo na gimnazijo, tle na Polane, sem bil zelo zanič, se je mogel oče podpisati, da so mi dali malo maturo, da sem lahko prišel v Kran na tekstilno šolo. In tam sem pa prišel na tekstilno šolo in tam sem pa videl, kako vse to miga, koga se dela, koga se tka. In sem bil en učenj, odličnak sem ratil. Ja. In 17 let sem naredil ene statve, ki sem rekel, jaz bom postal samostojen in sem začel delati na Bledu, sem tkal ročno tkane tkanine, sem naredil za kraljico Marijo en šal, postal sem dvorni dobavljač, po vseh hotelih. Začel so hodili k meni hotel, kapvat, nisem mogel narediti, jaz sam, ko vas sem naredil, sem šel, ne vem, od Tivat ali druga resa, ki je bila tista fabrika, ki so štofe delali in sem te štofe kot moje predajo in se postal bogat. Ja. In s to mašino v glavi sem pobegnil v Švico. Dve vojne sem preživil sem tudi najtežjo situacijo 29. leta, ki ni bilo na zemlji čist nič. Živel sem v bio dobi, takrat so kure imeli kilometre placa, ne v kište. One so jedli črve, zato sem bil tako zdrav, mama me je dojila do tretjega leta. In ko sem jaz šel v Švico, sem v glavi mu to mašino, da bom spet delal v Švic nekaj. Ker nisem imel nič, sem samo van v polovarju prišel v Švico. In v Švici sem pa spoznal enega starejšega človeka.
In to je bil še jud. In ljudje imajo pa sisteme, ki se res nekaj naučiti. On je bil 60 let star. Jaz sem naredil, v Logarju so imeli mizarstvo in sem naredil mašino. In ta človek me je spoznal na konzulato in ta človek se mi je zlagal, je prišel v Švico in bil pa direktor Phoenix, to ane se čisto, web Phoenix zavarovalnice v Zagrebu. Je rekel, jaz sem prodaval luft in obečanja. Ko bom jaz tojo mašino imel, bom predal. In res ta človek me je vse naučil, kako moram delati, kako moram biti oblečen, kako moram jesti, kakšne čevlje spuce ne morem imeti. Vse, 2 meseca je vklet cel tako in je on tako je bil artist, je bil žongler. In on je povabil invalide, ja, predstavil to, z eno nogo pokazal, z drugo nogo je to in jaz sem dobil od Tanevičega državnega svetovanja, da je to ena super reč za invalide. In kaj je to? Jaz bi to predal za 1000 švicarskih frankov, on je za 300 000 predal. In predal je še na črno, da smo na črno denar dobiva. In od tistega časa sem rekel, jaz imam pa postoj izumitelj, če se takole zasluši. Ja. In res, ko sva deliva, on je bil žita, ne, rekel, Peter, ta prvo sem mogel denar v luft vršiti. Je rekel, kad dežuje novce on, ja, pa sem jaz srečen, sem pobral in še danes se ga spomnim. Sem mogel poronati vse, so bili 3 paketi po 100 000 švicarskih frankov, sem mogel strgati to in spet poronati in to pa rekel mu takole pa še takole delo. Petar, jednoga za tebe, 2 za mene. Sem podelal, sem ga rekel, sem ga skoraj kušnil, sem rekel. In ta človek je rekel, pošluš Peter, zdaj pa daj ta men denar, jaz grem v Italijo. Glih konc vojne je bilo, Mussolini še visu na pumpi s Klaro Petači, ne vem, v kjer mu mesto, no, že. Je rekel, jaz grem v Italijo, bom kupil delnice. Jaz sem prišel z Rčice, se kopaj do delnice. Mi rekel, jaz ne bom, jaz bom 100 000 vzel, jaz sem z Morico Palace Hotel, pa sem fajn začel malo živeti, da se se spočil, pa premislil, ko bom naredil, kako bom izumitelj. In vsak človek je izumitelj in vse je izum. Ja, in danes je prišla doba vizije, fantazije, ideje. Ideja je pa lopata, ker naleži na cesti in jo poberete. In brez tega ne bo nobene Slovenije in nobene, če navdo imeli nove produkte in take produkte, za katere morate vi dobiti ta prvi trg. In jaz sem delal to potlej po naročilu. Ja. So prišle, ki sem dobil nagrado v Monte Carlo za parfumsko industrijo in tam sem živel v Belle Epoque, takrat so prišli Marlene Dietrich, Coco Chanel, sem obe poznal, pa sta prišli v hlačah. Vsi so se razgražali, poglejte danes ženske, vse v hlačah, bolj sposobne, kakor mi, sem poznal sam sposobne ženske. Poglejte, Elizabeth Arden, Denhilca, cigarete, Helena Rubinstein, Coco Chanel, ne vem, v Nemčiji, tudi meni je vse delala ena ženska kontrakte za izume, ja, in ker sem jaz delal izume po naročilu, ja, sem prišel v razvojne oddelke in tam so samo mislili, kaj je en trg, ali na lesu, ali na temu, ali na čevljah, ali na vem koga trg. Ta prvo smo poiskali trg, potem sem pa dobil nalog, naredite
tle, za to pa to, zapiranje mašin, plastičnih brizgalnih strojev in zapiralni sistem, ja, in jaz sem mislil in to sem mislil v hoteli. Oni so me poslali v hotel, ker sem imel mirno glavo. Ker en izumitelj mora imeti mirno glavo, ne, kako bo jutri trg zaslužil. In moram vam povedati, da v Sloveniji ima toliko sposobnih ljudi, da sem jaz iskal 10 let, imam zdaj eno ekipo, ja, ki delajo za paradne, tako zvane paradne konje, ki niso paradni konji. Ker en paradni konj je samo ta, ki zasluži nek del, zmeraj mnoce denar, ja, in ki dela za druge paradne konje. Recimo, jaz sem bil tekstil, to je zelo težka panoga, ta najbolj težka panoga danes, a ne. Mura, se so me slikali zadnjič, en dan sem se slikal 100-krat gor pa dol, ker me je povabil Lagerfeld, da prišel za pravo očete predstaviti modo, a ne. So naredili tavžen slik, ja. Mura, 3000 ljudi, Slovenija pa 2 milijona ljudi. In Mura dela, Mura ni paradni konj, Mura dela za bosa. Bos ima 200 ljudi, pa se smeja. Ja, in vse to je na temu reči. Tudi vsi tele, ta velike, tudi oprostite Gorenje, ampak Elan, ali pa te klade delajo. To so mehni, kako se pravi, SP društva. Mehni SP društva, ki držijo te fabrike po konce. To so tako pametni ljudje. Neverjetno. Jaz sem dobil za ekipo, tamle je Tibor, ta zna vse, od kobase do železa, do vse. Super. Dobili smo ekipo, ki naredimo od produkta do konca, do prodajne ideje, do štenderja, do oblikovanja, kako bo za pokar, jaz dober nagovorim v slovenci, ampak to me zastopil. Naredimo, imamo produkte in bomo naredili. Predavamo, zdaj bomo predavali v Avstriji, na ta največjemu temole izumičilskemu delu, bo 2000 ljudi v Filahu, ja, in pripravljamo super program in super, da povemo, kako se kaj naredi. Poglejte, jaz sem bil v Monte Carlo, princ od Monaka je bil ta najbolj sistem za nekaj narediti. On je rekel, jaz sem princ, jaz sem naumen, prineste, on je bil pokrovitelj, no, izumitelno, prineste produkte, smo prinesli produkte, je rekel, jaz se nič ne zastopim, ta najbolj specialist je poslov, kaj je dober, tist, kaj je bilo dober, so naredili, recimo je bil Italijan, ki je ta prvo stroj naredil za ekspreso. Potem je naredil fabriko Faema in mi smo, jaz imam še sliko s princem, pa vsi ta prvo ta pijemo. Sem prav ponosen na ta krči. Tudi, ki sem delal za Coco Chanel, jaz sem bil potem lepo znan, a ne, sem prišel v to društvo, vse tele, od kraljev do, recimo, starostnik, če vam povem, Otto von Habsburg, ki je zdaj umrl, to je bil moj prijatelj. In Otto von Habsburg, ki je delal do smrti, on je bil v politike, ja. Se tudi naš telovadec. Jupi, Johannes Hester, 107 let je bil star, ja. 107 let in je on pel in igral še. Starost ni res ta. Starost, če vi delate cel življenje, se vam razvije možgane. In če so možgani dober, je vse dobro. Vse.
Ne bom še kaj rekel, drugače se bo se smeli. Kako bi pa lahko naredili neko primerjavo s tujino oziroma ali po vašem mnenju slovensko okolje v primerjavi s tujino, kot vidimo, manj naklonjeno aktivnemu staranju? Kaj bi bilo potrebno v Sloveniji narediti, da bi se, lahko rečemo, to razumevanje aktivnosti, zrelosti in podajanja znanja, posredovanja znanja spremenilo? Kaj je tisto, kar Sloveniji manjka? Poslušajte, to, kar sem jaz spoznal, recimo, menedžere, premeliti so vsi imeli okoli 60 let. Ja. Starosti, ja, in recimo jaz sem imel srečo, da sem delal v razvojnih oddelkih. Jaz sem bil pri Kodaku, ko sem bil v Parizu, dolg cajta, no zdaj, pred dve mesec sem telefoniral, vnuk je telefoniral od razvojnega oddelka, oče je bil, ja, da naj pridem na pogreb v Pariz, ki je propadel. Kode? 180.000 ljudi, v Pariz so jih, v Evropi so jih imeli 80.000. In zakaj? Niso delali, so bili bolj hitri. Hitrost je danes najbolj važno, da hitro naredite, se hitro odločite, ne da se zgovarjajo, kregajo pa to. Politika na bom kot, jaz nisem v noben stran bil. Zanč mi tak, en vprašal, če sem v kjer strank sem, sem rekel seksualdemokrat. Ja. Gospod Florjančič, najlepša vam hvala. Polože, ampak res, doživel sem tudi eno epoko 70. leta. Južna Tirolska je imela bombe, 20% brezposelni. Kaj je naredil italijanski predsednik, bi mogel misliti, kako se je že imenoval, je rekel, pridite v Južno Tirolsko, 5 let bote brez davka. Bavarco se bali, da se čeva Bavarska ne bo. Naredili so tak, danes je Južna Tirolska 2%. Ker so brez, oni so rekli, bolj da imajo delovci, ja, zaposlene, ker oni so edine, ki država drži, oni plačajo sigurn davk. A ne, mi ga pa, tega pa vsi hočejo se, ker jaz se to tudi zim kuko ulofa. Sem bil jaz tudi. To je tudi inovacija, ne? Ja, tam je tudi naučil, ko sem v Sedborici prišel, ko je pa šla policija, ko sem dobil šva na črn dnar. Je pa šla policija, odkot sem dnar. In tam je naučil reči, moja žena ima enega bogatega prijatelja.